Brdo pri Kranju, ura okrog poldneva in spet znani prizori ob snidenju nogometnih reprezentantov vseh koncev Evrope z enim samim ciljem – preko Ukrajine prihodnje leto v Francijo. V igri je veliko, generacija, katere jedro je pred 5 leti ponižalo veliko Rusijo, lahko na poti proti Evropi še enkrat zaustavi Ukrajino. Pred 16 leti so njeni predhodniki spisali neverjetno pravljico. Njihovi današnji nasledniki lahko dodajo nov srečen konec. Spomini so sicer preteklost, ampak lepo jih je obujati. Jaz sem bil v Zagrebu, tako da sem navijal za Slovenijo in sem bil takrat največji navijač Slovenije in normalno, da je ta uspeh, bom rekel, dvignil celo Slovenijo v nogo in tudi mene. Spomnim se zelo malo, ker imel sem 10 let, če sem imel 11. In se spomnim zelo malo. Spomnim se sam, da je bilo veliko snega in da je bilo veliko veselje po tekmi. Tega se edino spomnim. Zdaj, da se spomnim vsakega detalja na tekmi, mislim, da ne, težko reči. Stalno smo gledali tekme doma, ko je Slovenija igrala. To je bilo fajn, da smo stalno z familijo sedeli, pa smo gledali, kaj bo in seveda smo navijali. Tako da je zdaj toliko let naprej, da zdaj sam igram za Slovenijo, to je še včasih neverjetno, ampak to je za mene zelo lepa stvar. Jaz se sam spominjam, da smo v bistvu takrat vsi skakali, vsi smo bili po luftu. Sicer sem bil toliko majhen, da se sploh v bistvu ne spomnim, kje sem bil, ampak verjetno doma pred televizijo uživali v bistvu uspehu naše zlate generacije. Že takrat odločen, da boš nogometaš? Takrat je bilo že konc, takrat je bilo že vse zapisano. Se spomnim, sem bil zelo mlad, mislim, da sem imel 6-7 let, ampak se spomnim tistih občutkov. Bili smo doma pred televizijo, itak, ko vsi. Se spomnim unega gola, sploh ga noben ni videl, ampak bilo bi lepo, če bi se ponovila pravljica. In tak je tudi slogan novembrskega reprezentančnega vrhunca. Naj se torej ponovi pravljica, ki jo je Katančeva ekipa napisala na prelomu tisočletja in ki je slovenski reprezentančni nogomet dokončno postavila na evropski oder. Desetletje in pol pozneje je na pragu 4. nastopa med elito. Jaz mislim, da je možno, če bomo mi ta pravi, če bomo mi tista Slovenija, ki jo vsak želi videti, ki je že videval, že proti Angliji in proti Švici, jaz mislim, da se lahko ta pravljica tudi uresniči. Lahko se ponovi, upamo vsi, da se bo ponovila. Vemo, da rabimo 2 zelo dobre tekme, da bomo šli skozi, ker Ukrajina je zelo dober nasprotnik in bo zelo težko igrati z njimi, ampak mislim, da imamo zelo dobro ekipo, da smo igrali dobre kvalifikacije. Na Brdu so stekle zadnje priprave na 2 tekmi v 3 dneh, zagnalo se je celotno kolesje do potankosti načrtovanih aktivnosti, katerih prva etapa je arena Lvov, ciljna pa Ljudski vrt, ki pa je seveda zaenkrat v drugem planu. Mislim, da ima vsaka ekipa enake možnosti, spravi 50-50. To sta 2 tekmi v 3 dneh, to so drugačne tekme, tudi moče dnevna forma malo, kdo je potem v boljši formi tudi na drugi tekmi, kdo se boljše regenerira. Sigurno je dosti faktorov, ampak treba iti obe tekmi na polno in verjeti v sebe. Lestvica FIFA postavlja v prednost Ukrajino, ki je 36 mest više. Statistika medsebojnih tekem je v prid Slovenije. Odločali bodo vsi nogometni elementi in vseh posebej. Eden izmed njih so tudi klubski angažmaji posameznih nogometašev. Upajmo, da ne tudi smola, kakršna je ponagajala Robertu Beriću, katerega je zamenjal Roman Bezjak. V naši izbrani vrsti je sicer več legionarjev, ukrajinskih je manj, ampak Te glavni igralci tako se jih vidi, ki igrajo, če igrajo v Sevilji, večinoma tudi igrajo v Ukrajini, ki imajo dobro prvenstvo, kljub temu, da imajo neke možnosti za tujino, imajo dobro plačo, tako da ne rabijo niti hoditi ven, bom rekel. Ampak oni se vejo, zakaj se gre, oni se poznajo že dolgo časa, igrajo v klubih tudi med sabo in ne bo lahko. Tudi v pravljicah ni vse lahko in preprosto. Najlepše pa so tiste, ki se najprej zapletejo. Vsaka ima vsaj enega glavnega junaka in prav vsaka ima srečen konec. Tudi tokrat jo napišimo mi, ne Ukrajinci.